enotnost je, da se pač velika večina strinja z neko tradicijo. V razredu pri nas recimo, da izvedemo šolski ples. In smo tle res enotni, ker jih vsi hočemo in se vsi držimo pravil. In tam se še bolj spoznamo in se še bolj združujemo. Pri kakšnem skupinskem delu cel razred mora sodelovati in kar dobro funkcioniramo. Po mojem, na kakšni tekmi, športni, ko res vsi navijamo za eno ekipo. Zahtevamo v bistvu, da ta dan ne sprašuje, recimo, da pišemo test ali pa da imamo neko drugo spraševanje. Se skupaj postavimo proti učiteljem, nam včasih uspe, včasih pa tudi ne. Pa smo tisti z mojim pikami, pač je vzdušje malo bolj tako revno, ampak vsi navijamo za eno ekipo. Ne, recimo, pri športnih dnevih je dosti krat drega, ne, recimo, kdo bo šel smučati. Pa je potem omejeno število. Je takrat enotnost, razpade zagotovo, vse poprek, prepiri vse. Je tisti, ki je najbolj glasen, tisti dobi mesto, tisti, ki pač nima karakterja, mora že ostati brez.